Dober dan, lepo pozdravljeni, dragi gledalci in gledalke Golica TV. No, danes pa začenjamo glasbeno oddajo z enim zanimivim pogovorom in še bolj zanimivim gostom. Kot lahko vidite, nisem sama v studiu, z menoj je že gospod Franc Kramer, vodja ansambla Fantje z vseh vetrov. Lepo pozdravljeni. Dober dan, želim vam in gledalkam in gledalcem. Ja, no gospod, vi niste prvič naš gost, ne, v našem studiju danes. Je njegov obisk namenjen predvsem predstavitvi nove plošče, ampak čeprav, kot sem že omenila, niste prvič z nami, vas gledalci in gledalke, prepričana sem, da že zelo dobro poznajo, pa vseeno, greva se predno začneva z novo ploščo in z današnjimi časi se vrneva nekoliko v preteklost. Začetki vašega ansambla segajo vse od leta 1979. Kako se spomnite tistih časov? Pravzaprav ime ansambla se prvič omenja 1969. Takrat smo trije člani, tudi zdajšnji pevci ansambla, posneli malo ploščo s instrumentalnim sekstetom. Potem nastopili na prvem tujskem festivalu tisto leto in na tej plošči so štiri skladbe, vse lastne. In kasneje, kot sem že v zadnjič povedal, jaz sem bil že vaš gost, nekateri ste slišali, da smo po 10 letih ustanovili pa novo zasedbo z instrumentalnim triom in z diatonično harmoniko pa s fantovskim petjem. In leta 1980. Imeli prvi nastop, zelo uspešen in takrat se je začela naša zgodba s festivali, ploščami in tako. Se pravi, ime skupine že 10 let poprej, potem pa samo ime ostane isto in zasedba se spremeni. S tem, da smo vmes delovali vsak na svojem področju, pa domovini služili, tako postopamo vsi, da so leta stekla naprej. In tako je potem prišlo do tega, do te nove zasedbe, ki je pa sedaj spet aktivna. Mi smo delovali 18 let, 9 let bili v mirovanju, kot sem večkrat rekel. In sedaj že kar nekaj let delujemo in delamo, posneli smo, kot bomo kasneje povedala, nove skladbe. Ja, pa še eno vprašanje, Fantje z vseh vetrov. Ima to ime kakšen globji pomen? Ste mogoče res vseh vetrov se našli? Ja, kraji, ki povezujejo te člane ansambla, so, jih lahko naštejem. Ja, seveda, seveda. Od Novega mesta, Dragatuša, Borovnice, Vrzdenca, Las pri Logatcu, Logatca pri Ljubljani in Ljubnega ob Savinji. Pa Ljubljana seveda tudi. Je dejansko res z vseh vetrov. Z vseh vetrov, ja. Dobro, v preteklih letih ste v ansamblu ustvarili kakih 100 izvirnih skladb, med katerimi so tudi velike uspešnice. No, kaj pa prinaša nova plošča? No, to pa je nova plošča ansambla Fantje z vseh vetrov. Kaj prinaša? Najprej povem, da smo avtori vseh skladb in besedil člani ansambla. To je nekaj edinstvenega. In vse naše pesmi odprej in sedaj nove izhajajo iz življenja, iz dogodkov, iz dogajanja, iz ljubezni do domovine, žena in deklet, rož in vsega tega lepega. Nova CD ali nova plošča pa prinaša 12 novih skladb, od tega 4 vokalne polke, 4 vokalne valčke, pa 4 instrumentalne skladbe, 2 valčka in 2 polki. Pa jih prosim kar preberte. Ja, no, skladbe pa nosijo naslov Si rekla, da ne smem, Lipo sem posadil, Lepša si ti, Dežne kapljice, 3 kamenčke sem spravil, Skupaj zapuščajva mladost, V stari družbi, Jadra in misel moja, Med ponočnjaki, Padajte snežinke bele, Bila so leta in kot 12. večer s teboj. No in zanimivo, gospod Franc, omenili ste, da besedila izvirajo dejansko iz realnega življenja. Vsa besedila. Vsaka naša pesem, lahko rečem, ima glavo in rep, ima eno poslanstvo in tudi tele nove viže ali pesmi ali skladbe, kot rečemo,
so na nivoju prejšnjih, ki so bile nekatere zelo uspešne. Dobili smo tudi zlate plošče in razne nagrade. Te so pa spet pisane pač za te ljudi, na dušo tem ljudem, ki nas imajo radi, teh je po Sloveniji kar ne vemo koliko tisoč, ampak kar veliko. Skratka, to je res plošča za ljudi, za vaše oboževalce. Zaradi njih smo tudi. Lepo. Ja, dolgo so pričakovali poslušalci tale nov izdelek, verjetno je bilo zam potrebno veliko usklajevanj, veliko časa, veliko priprav morda tudi. V času mirovanja, v tistih letih, so nastajale pesmi in se pač dale na čakanje v predale. In jaz sem upal v to novo zasedbo, ki naj bi se potem zgodila in se je zgodila. Zelo sem srečen in vesel, da se je. Bom kasneje tudi člane ansambla, upam lahko predstavu. So bile pa pesmi napisane prav za naš ansambl, ne? In moje in še od ostalih članov. Bile so prošnje od raznih mlajših ansamblov, če bi kaj za njih, ampak določene so čakale samo na našo izvedbo in dočakale in te so zdaj tukaj gor. Uh-huh. No, jaz verjamem, da jih bodo poslušalci kar pogrebli. Jaz tudi. Dobro, gospod Franc, predlagam, da narediva en kratek glasbeni predah, seveda z videospotom ansambla Fantje z vseh vetrov, potem pa nadaljujeva s pogovorom, tako da ostanite z nama. Si rekla, da ne smem ti pihat na srce, nežno šepetat, lepo pogledovat. Si rekla, da ne smem ti pihat na srce, ti božati lase, poljubit ustnice. Pa kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči ljubeznice iskrijo. A kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči izdajajo laži. Srcu je toplo. Si rekla, da ne smem pod okno hodit pet, da ne bi zvidel svet, da sem za tebe vnet. A kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči ljubeznice iskrijo. A kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči izdajajo laži. Zapeljevati te, ker fanta že imaš, ljubiti dva ne znaš. A kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči ljubeznice iskrijo. A kaj ko tvoje oči mi drugo govorijo, te tvoje lepe oči izdajajo laži. Thank you.
tvoje oči mi drugo govorijo. Ti tvoje lepe oči izdajajo laži. No, za vse, ki ste se nam šele sedaj pridružili, v studiu danes gostim gospoda Franca Kramerja, vodja ansambla Fantje z vseh vetrov. No, obisk pa je v namen predstavitve nove plošče Fantov z vseh vetrov in kar nekaj sva že o tem povedala, pa greva midva naprej. Končala sva nekako pri članih vašega ansambla. Pa dejte jih malo predstaviti. No, zelo lepo, če lahko. Ja, seveda. No, člani ansambla so, zanimivo je, da je to, da smo vsi člani iz prve zasedbe. V tej zgodbi, razen kitarista Braneta Cekute, žal pokojni, že 25 let, no, namesto njega je najmlajši kot član, čeprav je že veteran, 25 let že z nami, Marjan Luzar. Potem je z nami tudi nekih 27 let Primož Berus, ki je nadomestil Toneta Rusa, takrat, ko je on ustvaril svojo zgodbo. In člani prve zasedbe smo pa potem ostali, da jih naštejem po vrsti, Tone Rus, prvi tenor, Franc Pupis, drugi tenor, jaz, prvi bas, Mišo Istok Peroci, drugi bas, harmonikar Vlado Matković, in bas-kitarist Jože Dobovšek. No, nova plošča šteje 12 skladb. Na katero najbolj stavite? Ja, v tej skladbi je kar nekaj takih, ki imajo res dušo in bojo poslušane, dale neko radost ljudem, upam, siguren sem, da bo tako. In to so v glavnem bolj valčki, ki so čustveni lahko. Skupaj zapuščajva mladost, recimo. Lipo sem posadil, padajte snežinke bele. Potem pa so še igrive polke, to, kar so malo prej videli gledalci in gledalke, si rekla, da ne smem, lepše si ti, bila so leta. In vse nekako v tistem našem prvotnem stilu in zvenu, ki je ljudem bil res všeč in še sedaj vidimo, da je vedno več popraševanja, kje bomo, kdaj bomo, zakaj, pa da se vidimo. Ja. Ja, tudi to, o tem bo vas pregovorila, ampak že prej ste gospod Franc omenil, da pravzaprav navdih za besedila dobivate kar iz resničnega življenja. Pa me zanima, ker ste ravno vi sedaj z mano v studiju, katera pesem torej najbolj opisuje vas? Katera viža skladba? Mene kot spomin na res otroška leta, Padajte snežinke bele. Tam se vidim proti polnočnici v decembru, ko so padale res rahle snežinke. In to je taka nostalgična, lepa, božična, decembrska pesem. V plošči ste zapisali tudi posvetilo, da ste se vrnili zaradi vseh tistih, ki imajo vašo skladbo, glasbo radi. No? Pravzaprav ste to tudi že omenili, da je tokratna plošča narejena res za vaše poslušalce in oboževalce. Ljubiteljev vaših pesmi se je v preteklosti verjetno nabralo mnogo, mnogo, mnogo. Bi lahko okvirno sploh določili to številko? Ne še. Ko bom naslednjič vas gost, pa upam, da. Zaenkrat pa vem, da jih je veliko, ker klici so iz vse Slovenije, iz spodbude, tudi v času, ko smo mirovali, kot pravimo, ne, ali bili na čakanju, je bilo od tistih res ljubiteljev naše glasbe klicev toliko, da je tudi to nas malo spodbujalo k nadaljevanju, da bi še delali piko na i. Jaz sem zdaj vesel, da jim lahko to vračamo in jim delamo to zadovoljstvo. Koliko jih pa je, zdaj pa ne vem. Veliko tisoč, recimo, ne? Bi rekla, vam čisto verjamem. Že veliko, veliko let ste skupaj kot ansambl, člani. Kaj menite, morda tudi poslušalci, oboževalci rastejo z vami? Seveda verjetno dobivate tudi nove, ampak... Ja, zdaj so že od tistih starih mam, ki so nas takrat od začetka poslušale, otroci, že tudi lahko orang starši, če ne že kaj naprej. In ti vsi radi poslušajo,
ti krogi pač naši to glasbo od starih mam naprej, pol zdaj do teh vnukov že. In ti mladi, pridemo v kraj, kjer mladi znajo vse naše pesmi pet, to ne moreš verjeti, to je res zadovoljstvo. No, to je lepo slišati, ne? Pripravljate tudi koncerte, kje vas bo v prihodnje mogoče videti? Ja, z veseljem lahko povem, da jutri imamo v Borovnici dva koncerta, in sicer ob 16. uri in ob 19.30. Samo mislim, da je na žalost že vse razprodano, ampak za poskusiti še za kakšno karto. Potem pojutrišnjem imamo koncert v mojem rojstnem kraju, v Ljubnem ob Savinji, ob 16. uri, to se pravi nedelja 13. decembra. Pa naslednji koncert 20. decembra v Semiču, to se pravi Semič v Beli krajini, 20. december ob 17. uri. Kje pa boste? Vabljeni. Ja, seveda. Kje pa boste na Silvestra? Na Silvestra bomo pa pri naših dragih ženah doma. Se pravi doma. Ja. Ste si vzeli počitek fraj. Super. Čaka vas še kakšno snemanje videospota z našo ekipo, verjetno, s katero skladbo, ki jo bo pospremil video, pa boste v prihodnje razveselili gledalce? Čakamo na prve snežinke in snemanje Padajte snežinke bele. To je dogovorjeno z vašim režiserjem in z vašo produkcijo Golica pohvaljeni. Naslednjo pa snemamo spomlad, ko bodo cvetele jablane. To pa melodija skupaj zapuščajo v mladost. Super. Ja, Franc, prišla sva nekako k koncu najinega pogovora. Bi radi še kaj gledalcem, gledalkam povedali? Bi. Rad bi vsem zaželel veliko sreče pa radosti v decembrskih dneh. V novem letu 2016 pa veliko zadovoljstva, zdravja in zadovoljstva o poslušanju naših novih melodij. Gospod Franc, najlepša hvala za vaš obisk in tale zanimiv pogovor. Tako mi pa, dragi gledalci in gledalke, v nadaljevanju ponovno glasbeni predah, potem pa se vrnemo in nadaljujemo z glasbenimi željami. V mojem kraju sam jaz dan živim. Domačo vas se vračam iz spomin. Oče, mati, stara že oba. Stan ostala sama tam doma. Ko odhajo sem od doma stran. Širni svet bi videl in spoznal. In spoznal. Materin obraz je bil solzan. In solzan. Oče pa takrat mi je dejal. Slovenija je domovina tvoja. Tega nikoli ne pozna. Rešilna pesem naj bo vsob v svetu spremlja. Zdaj prsti bije slovensko pri srci. Sede te me spremljajo povsod, kot sonce grejejo mi mojo pot. Nikdar vas pozabil jaz ne bom.
ti moja onče in moj dom. Slovenija je domovina tvoja, tega nikoli ne pozabi, sinko moj. Preširna pesem naj povsod te v svetu spremlja, saj prsti beže slovensko ti srce. Preširna pesem naj povsod te v svetu spremlja,